Vai ieries! Erika, ieries! Kaj man? Nemoram verietā ieries! Kaj? Kieja, Erika, kieja! Kto Magda? Sveti mož! Kaj? Sveti mož! Kak še sveti mož? Gospa Agata me je po sebe opozorila na to. Na kaj? Da boste rekli, da ga ni. Kako se vam priznaj? Priznam, priznam, aj kaj? Priznaj, da sveti mož je! On vse za očmi pove. Sicer je pa po materi Slovenc. Slovenska mat me je rodila. Sram me je, strašno me je. Kaj nisi uživala, Magda? Jaz sem to. Uživala sem. Ta sveti mož, odkud se je vzel? Jaz sem si ga izmislila. Zakaj pa? Tako, za hec. Razočarana si in nesrečna. Ljuba moja. Kako je z denarjem? Pa kaj? Se vsi to počnejo, ni res. Vsi kradejo in poneverjajo. In politično delujejo. Erika, gremo na cesto! Gremo na cesto, hočem! Govor! Erika, Erika, Erika! Mi smo naš balinarski klub preimenovali politično stranko in ti! Draga moja Erika, ti si naša predsednica. Ne ga! Žal, ne ga srat, jaz ne grem nikamor! Ugrabili ste me! To je prepovedan! Kdo ste? A si spet glumila? Orgazem. Jaz se ve, da se ga zmeraj. A ga vi niste nikoli? Kaj ste počeli na hruški? Čakal sem, če bi lahko dobil intervju. A s papigo? Človekom, ki ga skrivate v hiši. Pol članka, ne, pol reportaže vam že napisane. On je tibetanc, on je čisto ta pravi zen-budist. On bo zvezda, boste videli, moram ga intervjuvat, moram ga videti, kje ga imate. Verjemi mi, da je to doživeti nekaj pretresljivega, nekaj odrešilnega, mističnega, nekaj, kar srečaš samo enkrat v življenju. Če imaš srečo, da ga najdeš. Ti si prišlek, ti si tujec. Pejta ven na cesto, pa tam opravljita. Kovčke pa pust tukaj. Ti si kriva, da smo bankrotirali. Ti si kriva, da je šla banka v stečaj. Interpol ima v Evropski uniji trenutno registriranih 19 svetih mož. 6 je religioznih in 13 političnih. Od tega je 7 zatrtih levičarjev in 8 ali 9 agresivnih desničarjev. Vse uvršamo v bazen možnih teroristov. Tale vaš, pogojno rečeno, slovenski sveti mož, pa je nekaj posebnega. Ne vemo, kaj bi z njim. Adijo vsem skupaj. Medve greva v klet. V dvoje je lepše. Jaz ne vidim nič lepega v tem. Le pomislj malo na svoje zavoženo življenje. Kaj pa lahko še pričakuješ? Ti bom kar jaz povedala, kaj te čaka. Rak na dojki, vnetje slepiča, vnetje trebušne mrene, astma, škarlatinka, davica, tetanus, srčna embolija, jetika, putika, ciroza, arterioskleroza,